Da bi svobodno služili Gospodu, se moramo paziti pred nepoštenostjo in iskanjem oblasti. Ni mogoče služiti Bogu in svetu. To je bil poudarek homilije papeža Frančiška med sveto mašo v kapeli doma svete Marte 8. novembra. Izhodišče njegovega premišljevanja je bila trditev, ki jo mora samemu sebi ponavljati vsak pravi Gospodov učenec. Preprosti služabniki smo, je dejal papež Frančišek in nadaljeval. Quante volte abbiamo visto, forse a casa nostra, qui comando io. Kolikokrat smo morda pri nas doma videli, tukaj ukazujem jaz, in kolikokrat ne, da bi to rekli, smo drugim dali čutiti, da ukazujem jaz. Ne, to tudi pokazati, ne, želja po oblasti. Jezus nas je učil, da naj tisti, ki ukazuje, postane kakor nekdo, ki služi, ali pa, če kdo želi biti prvi, naj bo služabnik vseh. Jezus preobrne vrednote posvetnosti sveta in ta želja po oblasti ni pot, da bi postal Gospodov služabnik. Nasprotno, je ovira ena izmed tistih ovir, za katere smo Gospoda prosili, naj jih od nas oddalji. Še ena ovira, ki se dogaja tudi v življenju cerkve, je nepoštenost. Papež je opozoril, da do te pride, kadar želi nekdo služiti Gospodu, a obenem služi tudi drugim stvarim, ki niso Gospod. Gospod nam je dejal, da noben služabnik ne more imeti dveh gospodarjev, ali služiti Bogu ali služiti denarju. To nam je povedal Jezus in to je ovira, nepoštenost. Vendar pa ta ni isto, kakor biti grešnik. Vsi smo grešniki in to obžalujemo. To, da biti nepošteni, pomeni igrati dvojno igro. Igrati na desni in na levi, igrati za Boga in igrati tudi za svet. To je ovira.